Smo kar veseli, no, da je prišel ta dan, 9. oktober, da smo poplačali te dolgove, ki so nastali z naslova prisilne poravnave in s tem na nek način zaključili, no, eno obdobje v naši zgodovini. Naj spomnimo. Od nekdanje tovarne, ki je v najboljših časih zaposlovala več kot 2000 ljudi, je preživel le obrat Preje, ki je nekoč predstavljal 20% v celotnem Betinem sistemu. Sedaj pa mora nositi vse breme dolgov, ki jih je ustvarila skupina Beti v preteklosti. In tako podjetje, ki trenutno zaposluje 165 ljudi, še vedno bremeni skoraj 6 milijonov visok dolg do slabe banke. Na strani slabe banke pa tudi ministrstev ni neke pripravljenosti oziroma po njihovi razlagi v okviru trenutne zakonodaje ni možnosti tega dolga zmanjšati. Kar se mene tiče, to pa za nas pomeni, da bomo morali mi, vsi naši zaposleni, še naslednjih 10 ali pa 20 let delati zgolj za to, da poplačamo ta dolg. V minulih 4 letih so veliko vlagali v razvoj in tudi posodobitev proizvodnje. Moramo vedeti, da so bili marsikateri stroji dotrajani, tako da smo v teh zadnjih 4 letih investirali skupno 1,5 milijona. Del denarja je šel v nadgradnjo čistilne naprave in prenovo kotlovnice, večji del pa v opremo fizikalnega laboratorija in nabavo novih strojev. Dela imajo dovolj, kar 95% njihove Preje pa gre v izvoz. Pravzaprav zdaj nestrpno čakamo prihodnje leto, 2018, ko je spet na vrsti svetovno prvenstvo v nogometu. Iz njihove poliamidne Preje namreč izdelujejo športni tekstil svetovno znanih blagovnih znamk. Uspelo pa jim je prodreti tudi v svet visoke mode. V zadnjem času sodelujemo na ta način z eno znamko, kjer, če si predstavljamo, stane navaden suknjič 11 000 evrov. Del podloge takšnega suknjiča pa je iz Betine Preje. V zadnjih letih smo razvijali določene specialne Preje, ki imajo neke posebne lastnosti. In v tej smeri bodo tudi nadaljevali ter svojo prihodnost gradili na razvoju, še večjem številu barvnih odtenkov in še večji specializaciji, pravi Čibejeva.